Zopet zamenjamo spot, ko bomo Marijo popisali, Marijo Počivavšek in pokrajinci, ki ga, ne, pardon, iz Bozeno večne zgodovine v Celju, s temo trgovino v Sloveniji med obema vojnama, Ljubljana, Maribor, Celje, malo kompartivistika. Ja, tudi moja tema je, kot slišite, iz področja ekonomske zgodovine, z nekimi elementi tudi pravne, socialne in še kakšne zgodovine in kakšnega področja. Torej, jaz sem tudi dizertacijo s omenjenim naslovom zagovarjala pred enim letom na filozofski fakulteti na oddelku za zgodovino v Ljubljani. Mentor je bil dr. Mitja Ferenc in somentor dr. Žarko Lazarević. To je zelo groba struktura vsebine. Kako sem se lotila tega področja? Do sedaj praktično malo raziskanega ali pa zelo fragmentarno raziskanega. Jaz bom v tem današnjem kratki predstavitvi povzela samo nekaj poudarkov iz te dizertacije. Torej, trgovina je ena najstarejših gospodarskih dejavnosti, o tem ne dvomimo. Prisotna je bila pri vseh civilizacijah in je pomembno prispevala k razvoju in napredku družbe. V moderni dobi je trgovinsko področje regulirala zakonodaja. Sprva obrtna, saj je trgovina spadala med obrti, državljan trgovine in zlasti trgovinskih družb pa je to področje dobilo svojo trgovinsko zakonodajo. Struktura trgovstva je bila raznolika. Segala je od kramarjev in branjevcev pa vse do veletrgovcev. Od statusa njihove obrti oziroma podjetja je bilo odvisno ali je bilo dovolj, da so svojo obrt samo prijavili ali pa so jo morali tudi protokolirati. V tej zvezi je bil trgovinski register uveden s trgovinskim zakonom 1862. leta, leto kasneje pa so ozakonili še vodenje trgovinskih knjig in pa sam postopek vpisa v trgovinski register. Na ugoden razvoj slovenske trgovine je vplivala ugodna geografska lega, ki je predstavljala stičišče poti med severom in jugom ter vzhodom in zahodom. To že tradicionalno, to že stoletja nazaj. Že v drugi polovici 19. stoletja je bila na vsem slovenskem ozemlju razvita trgovina na debelo in tranzitna trgovina. Razen tega pa že drobno prodajna mreža specializiranih trgovin v mestih in večje število posamičnih trgovin z mešanim blagom v večjih krajih. Na podeželju je bila prisotna drobna trgovina, kramarije in krošnjarstvo. Trgovina kot najmočnejša storitvena dejavnost je na prelomu stoletja doživela velike strukturne spremembe, se na eni strani koncentrirala, na drugi pa drobila na majhne trgovinske obrate poklicnih trgovcev. Na prelomu 20. stoletja se je trgovina kot partner razvijajoče se industrije postavila nasproti obrti, ki je bila prej njen partner. Trgovina je namreč prodajala industrijske izdelke, kakršne so prej proizvajali obrtniki, kar je vodilo k zmanjševanju vloge obrti. Po vzpostavitvi jugoslovanske države je tudi na gospodarskem področju prišlo do definiranja nacionalnega interesa. Popravratno obdobje se je zaključilo nekje v letih 1924-25, ko se je Jugoslavija konsolidirala kot država v mednarodnem prostoru, v notranjem razvoju, pa je vzpostavila vse potrebne organe in ustanove. Na področju trgovine so se v tem času reorganizirali tudi obvezni trgovski gremiji. Razen v gremijih pa so se trgovci družili in povezovali tudi v različnih trgovskih društvih. Posvetovalni organ državnih oblasti glede vprašanj povezanih z gospodarstvom pa je predstavljala zbornica za trgovino, obrt in industrijo. V obravnavanem obdobju je bil slovenski prostor del jugoslovanske države, ki je med vojnama imela agrarni značaj. Tržišče za svoje agrarne produkte je država iskala v industrijskih državah srednje in vzhodne in zahodne Evrope, odkuder je nato uvažala industrijsko blago. Najpomembnejše zunanje trgovinske partnerke Jugoslavije so bile Avstrija, Češko-Slovaška, Italija, Nemčija in Velika Britanija. Več kot tri četrtine jugoslovanskega izvoza in več kot dve tretjini uvoza je obsegalo klirinško poslovanje, sama gospodarska politika Jugoslavije pa je bila naravnana protekcionistično.
Značilnost prvega obdobja v razvoju gospodarstva je bilo poleg precejšnje inflacije tudi prilagajanje gospodarstva novemu tržišču. Ekonomsko najbolj stabilno obdobje v času med vojnama je bilo med leti 1925 in 1930. Ko je gospodarstvo napredovalo, proračun je dosegel ravnotežje, dinar je postal konvertibilen in pritekati je začel tuj kapital. A velika gospodarska kriza se je, podobno kot tudi drugod, tudi v Jugoslaviji pokazala okoli leta 1930. Sama kriza je trgovino zelo prizadela. Eden od glavnih pokazateljev posledic gospodarske krize je bilo iz leta v leto številnejše zapiranje podjetij. Število prodajaln se je zmanjšalo od 14.500 v letu 31 na 9.900 konec leta 36. Proti koncu 30-ih let pa zopet naraslo na približno 10.200. Krizo v trgovini so seveda občutili tudi potrošniki. Kupna moč je padla, dvignile so se cene življenjskih potrebščin, primanjkovati je začelo tudi različnih vrst blaga. Akutni znaki gospodarske krize so počasi izveneli šele v drugi polovici 30-ih let. Trgovina, predvsem v centrih mest, je bila že v veliki meri specializirana. Obstajal je funkcionalno-hierarhičen trgovinski sistem. Na vrhu je bilo nekaj trgovinskih podjetij na debelo, ki so bodi si izvažale trgovinske pridelke ali les, bodi si uvažale industrijske izdelke za potrebe manjših trgovcev. Na dnu stratifikacijske lestvice pa so bile trgovine z mešanim blagom. Praviloma so delovale v stranskih ulicah ali v predmestih, bile pa so tudi najštevilnejše in najznačilnejše na slovenskem podeželju. V slovenskem prostoru je bila trgovinska mreža najbolj razvita v Ljubljani, Mariboru in Celju z okolico, kjer je bila tudi največja gostota prebivalstva. Konec 20-ih let je bilo v največjem slovenskem mestu v Ljubljani skoncentrirane skoraj tretjina slovenske trgovine. Ali drugače rečeno, v Ljubljani, Mariboru in Celju, treh največjih slovenskih mestih, je bilo locirane skoraj polovica slovenske trgovine. V teh treh urbanih okoljih je na eno trgovino prišlo povprečje 68 prebivalcev. Sicer je bila v slovenskem prostoru nasičenost s trgovinami primerna. Povprečno je prišel en trgovinski obrat na 93 prebivalcev. Mreža trgovin je bila močna tudi v gosto poseljeni okolici industrijskih središč, na podeželju je prevladoval, kot že rečeno, tip trgovine z mešanim blagom. Leta 1930 jih je bilo okoli 3200. V teh trgovinah, ki so bile sicer prisotne tudi v urbanih in delovskih središčih, so prebivalci zadovoljevali tako svoje vsakodnevne življenjske, kot tudi osnovne gospodarske potrebe. Zaradi kvalitativne spremembe trgovinske ponudbe ter zaradi razvoja prometnih storitev so mestne trgovine postajale dostopnejše tudi podeželskemu prebivalstvu, ki se je v mestih občasno oskrbovalo z vsemi potrebnimi artikli, ki jih trgovine z mešanim blagom niso ponujale. V tem obdobju je številne trgovce najbolj motila nelojalna konkurenca, torej nedovoljena prodaja od vrat do vrat, od hiše do hiše, najbolj razširjena sicer na podeželju, a tudi mesta niso bila imuna pred tem pojavom. Če posplošimo. Slovenska trgovina je bila v obravnavanem obdobju vpeta v širši evropski prostor in evropsko primerljiva. Skoraj tretjina trgovin je bila locirana v Ljubljani, druga tretjina v Mariboru, Celju, Kranju in drugih mestih, zadnja tretjina pa v večjih podeželskih krajih. Večinoma so bile lasti zasebnikov, sledile so družbe z omejenim jamstvom in javne trgovinske družbe, delniških družb je bilo malo. V 30-ih letih 20. stoletja so v notranji trgovini z 90% prevladovali mali obrati, ustanovljeni brez kapitalskih rezerv. V mestih so bile trgovine v veliki meri že specializirane, kjer so praviloma prodajale eno skupino industrijskih izdelkov, so lahko imele velik in popolnejši izbor teh sortimentov ter pestrejšo in kvalitetnejšo izbiro. Med trgovinskimi strokami so se v tem obdobju pojavile nove, kot odraz splošnega razvoja in tehničnega napredka. Opazen je pojav in razvoj posameznih blagovnic in celo vele blagovnic, ki so omogočale neposreden stik kupcev s prodajnim blagom.
Ponujale so široko paleto različnega modnega blaga, predvsem industrijsko izdelanih modnih oblačil in drugih izdelkov široke potrošnje. V večjih središčih je delovalo nekaj industrijskih, v delovskih središčih pa konzumnih prodajaln in nabavno-prodajnih zadrug. V manjših trgovinah je bilo trgovanje praviloma družinski posel. S trgovino se je ukvarjal trgovec, torej lastnik, svojo družino. Večji trgovci so imeli vajence, pogosto tudi pomočnike. Že na prelomu 20. stoletja so se v trgovini začele množične zaposlovati ženske. Njihovo število je na to celotno obdobje druge svetovne vojne le malo zaostajalo za število moških. Večina zaposlenega osebja je bila v starostnem razponu od 20 do 40 let. Kandidati za trgovski poklic so se v obdobju med obema vojnama lahko izobraževali na zasebnih trgovskih šolah, na trgovskih strokovno nadaljevalnih šolah ali pa na državnih dvorazrednih trgovskih šolah oziroma trgovskih akademijah. S splošnim gospodarskim razvojem se je krepila tudi trgovinska panoga. Od 3,8% prebivalstva v letu 1890 se je število prebivalstva, ki se je ukvarjalo s trgovino in prometom, v letu 1931 povečalo na skoraj 8%. Vse skozi je bila v slovenski trgovini pereča problematika delovnega časa oziroma nedeljskega počitka. Leta 1919 je sicer v trgovinskih obratih začel veljati 8-urni delovnik, a ne glede na to, ki so lahko občine oziroma okraji z uredbami ta čas podaljševale na 9 oziroma 10 ur. Ob nedeljah in praznikih je bila večina trgovin zaprtih, a v večjih krajih so v 30-ih letih smele biti trgovine odprte do 3 ure do poldan. Ne glede na številna prizadevanja do poenotenja odpiralnega časa trgovin do druge svetovne vojne ni prišlo. Med svetovnima vojnama so se s postopnim industrijskim razvojem in urbanizacijo spreminjale tudi socialne razmere. To je bil čas izjemno močnega kapitalističnega zagona v Sloveniji. Ta proces je zaznamoval tudi javno medijsko podobo. Strukturni gospodarski spremembi sta sledila oglaševanje in znamčenje. Število slovenskih blagovnih znamk oziroma znamk v slovenskem prostoru se je povečalo, v javnosti so bile prisotne v zakupljenih reklamah, v časopisih in revijah. Reklamo kot sredstvo uspešnejše prodaje so s pridom izkoriščali ne samo producenti, temveč tudi trgovci. Na področju prodaje so slovenski trgovci uporabljali z Evropo povsem primerljive in marsičem inovativne načine, na primer kataloško prodajo. In za konec, namesto povzetka, en pogled v prihodnost iz tega zornega kota. Namreč, da ima trgovina nesmotrne možnosti razvoja, so se zavedali že pred drugo svetovno vojno, le da si vizije njenega razvoja niso znali čisto natančno predstavljati. A vseeno poglejmo, kako so si nekateri sodobniki leta 1929 predstavljali mestno ulico na prehodu v tretji mileni in kako vizionarski so bili pri tem. Citiram. Treba je misliti predvsem na izpopolnitev v tehniki, na veliko važnost aeroplanov v reklami, na radio in na reflektorje. Stavbe so zgrajene v steklu. Nikjer ni imen tvrd, zakaj vse to je nepotrebno. Na fasadah so le označbe blaga, s katerim tvrdka razpolaga oziroma njene znamke. Zgoraj je hotelsko letališče, aeroplan, ki piše reklamo in drugo. Cestni promet posredujejo veliki avtomobili s steklenimi strehami, da je mogoče videti reklamo nad njimi. In kdo ve, ali ne bo zgorjela vsaka posamezna panoga trgovine svoje zaključene ulice ali svojega trga v središču mesta, tako da bo trgovinski njegov del podoben veliki velesejmski dvorani z različnimi paviljoni. In mora biti bo na večer, ko bodo zagorele luči, sleherni izmed teh paviljonov, teh trgov, tvoril v mesto svetlovno celoto v svoji barvi, tako da bo središče mesta ponoči pisana mavrica refleksov in luči. Hvala lepa. Hvala lepa, še posebej.
bi zadet in učinkovit zaključek, ker v času ljudi, ko še niso vedeli, kako je za svetlobno onesnaževanje, in tako naprej, pa še ena druga asociacija se bilo, ker smo to kot prezgodovini otroštva oziroma spola. Najdu sem, ko sem najdu ta eno podobno sliko, v francoskem razmišljal, kakšna bo šola čez 100 let, ravno iz leta 1900, torej na 2000, so že tudi žice, po tega otrocima je že kape gor, torej računalnik, pa vse neki pretok informacij bo imel idejo. Sem, ko vidiš noter sedeti, je šola še vedno elitna, pa še vedno so samo fantki noter. Torej računalniki, kompjuteri, vse ostalo že, samo deklet v šolah še ni. No, to je mi grede. Kakšno vprašanje za Marijo? Jaz mogoče bi samo, če se ne bodo misli avtorca tega dela o Rudolfu Stremeckiju in o tega konferenci, zanima me pač te vaše dizertacije pri pisanju, če ste tudi te zasledili, mislim, sigurno ste zasledili te modne trgovine, ne? Koliko je v bistvu bilo, kakšna statistika, če bi narejena na tem, mogoče, v pač tih krajih, Ljubljanice, ja, jaz v rezervaciji, tam, kjer imam poglavje o strukturi trgovine v teh treh mestih, podrobneje spregovorim o posameznih panogah trgovine, posameznih tipih trgovine in med drugim tudi o modnih trgovinah. Tako da te so bile med, praktično med tistimi najbolj pogostimi v teh mestih. Poleg trgovin recimo z špecerijo ali pa z kolonialnim blagom, kar je bilo včasih kombinirano, so sledile, po mojem občutku, te trgovine z modnim ali manufakturnim in podobnim blagom. Drugač pa to primerljivo te dele blagovnice in Rudolfa Stremeckija v Celju, je bila še kakšna v Ljubljani? Ja, ta Urbančeva hiša v Ljubljani. Maribor pa je tudi imel Lahovo trgovino. Ja, se najdejo. S tem, da jaz vsaj pri tem svojem iskanju, ki je bilo precej na široko zastavljeno, nisem šla zelo v podrobnosti. Mogoče samo, da omenim vire, na katerih sem gradila zlasti te arhivski viri, ti obrtni registri, skratka ti statistični podatki, potem časopisje, strokovno in siceršnje, adresarji, to, kar ste tudi vi uporabljali pri svojem delu. Medtem, ko recimo, če bi hoteli pogledati v zgodovino neke firme, neke za podjetja, konkretno kakšne Urbančevi hiše ali pa Mariborskega, to nisem šla tako globoko. Konkretne sem se samo s Stremeckijem v bistvu malo bolj pogledala. Smetljivski vizi, ne? Ja, ni pa nojno, ne. Med to statistiko, ko si ogledala, si imela tiste grafikone, so samo število trgovin blagovnic ali so tudi promet, ki ga imajo? Zanimivo je bil tist grafikon, če mislimo te tabelske kategorije, pa sta malimi specializiranimi smo Slovenci zopet alkoholiki, ker bo največji procent bil alkoholnih, pa me zanima to, oziroma prodaja pijač, pa vse to me zanima. Če je tudi promet v teh podatkih statističnih pogledov? V teh trgovinskih registrih seveda prometa ni, tam so osnovne podatke o vpisu, izbrisu in to, kar se tiče samega podjetja, mogoče ustanovni kapital. Ti podatke o prometu, na katere sem jaz naletela, so v arhivu Republike Slovenije pri anketnih listih. V 30-ih letih so imeli pač tega kar nekaj fasciklo, popis industrije obstaja, to je drugo področje, no, ampak podobno obstaja tudi za popis trgovine po Sloveniji, po abecedi, tega je še pa še teh fasciklo. Tudi sem samo nekatere meni zbrskala, ki sem hotela ilustrirati, kakšen promet so imeli konkretno. Kar se tiče prodaja alkoholnih pijač, tudi to se je prodajalo v tem obdobju v trgovinah, s tem, da so to seveda morali biti pijače v zaprtih steklenicah, ne točene, neodprto. To mislim, prijava tega, kar si pa rekla, prometa je prekrat zopet stvar utajevanje davkov in oškodovanja družbenega premoženja, da se vračamo, ne? Najlepša hvala.